Torej, lep pozdrav. Mojca me že predstavlja, doktor kemije. Se ne ukvarjam strokovno za stvarmi, ki vam jih bom zdaj povedal. Ne tržim tega, kar bom govoril, to delam zase, za svoj hobi. In Mojca me je povabila, ker je se je zdelo zanimivo. Mogoče bo tudi vam. Kakorkoli, pač ukvarjam se z elektronsko keramiko drugače, se pravi živo, neživa stvar. Ampak pač svoje življenje se vedno, mislim se nekako že od dolgo prepleta. Preko prehrane in športa predvsem. Zelo zgodaj sem začel s hribolazenjem, smučanjem. Pri 3 letih sem sigurno že bil na kakšnem hribčku. Tudi na smučkah se spomnim, da v bistvu moji bežni spomini segajo že tja, da sem bil na smučkah davno tega. To se seveda nadaljuje in pač z leti rasemo in postajamo vse bolj zreli. In nekaj od tega boste videli pač v tem predavanju. Prehrana in šport. Ne bom dolgovezil in ne bom bral vsega. Meni je tle sem nekaj zavrkava. Aha, ok, vse jasno. Ne bom vam dolgovezil in bral vsega tega, ampak tukaj gor so našteti verjetno vsi dejavniki zdravega načina življenja. In če niso vsi vključeni, potem eden manjka, in če eden manjka, potem manjka tudi zdravje, slej ko prej. Lahko se to ne bo poznalo takoj, lahko se bo poznalo takoj, ampak vedno in vedno bo tako, da kateri del je najbolj pomemben, recimo pri kolesu, a ve kdo? Kita. Še kakšno mnenje? Kolo. Jaz pa mislim, da tisti, ki manjka. Če kolo nima katerega koli od vitalnih delov, ne dela. In tisti je najpomembnejši. In ravno tako je pri zdravem načinu življenja. Če nimamo vseh v harmoniji, nam ne pomaga veliko. In lahko pa tudi kako drugače naredimo. Recimo nas boli glava in naš partner nam z veseljem pove, da je to gotovo zaradi tega, ker imamo pomankanje salicilne kisline v krvi. Salicilna kislina je glavna učinkovina enega najbolj prodajenih zdravil na svetu, verjetno. Ne bom govoril. Potem sigurno ste kdaj že doživeli, ko ste bili na smrt utrujeni in ste si privoščili kavo. Zdrav človek, oziroma tisti, ki želi bi zdravo živeti, bi šel spati. Čist simpel. Pa sigurno ste bili kdaj na smrt bolani in vam je bilo blazno slabo, ko vam je nekdo bližnji z veseljem in polno ljubezni prinesel en težko brok, ki ga tudi videti niste mogli, ampak ste ga pojedli, zato da ne bi obžalili nekoga. Ampak, ja, mislim, telo je verjetno z namenom ne želelo hrane v tistem momentu in ne bi bilo čist nič narobe, če hrane v tistem momentu tudi ne bi dobili. Skratka, to so ene take nezdrave življenjske navade in iz nezdravega življenjskega sloga. Največja, kako bi rekel, nesporazum med populacijo je mešanje prehrane in hrane. V angleščini je to dosti lepše ločeno med nutrition in food. Pri nas je pa to tako ful hudo podobno, prehrana pa hrana, pa vse to je isto. Ampak ni res, ne.
Tle bom sicer prebral, ker definicij ne bom se izmišljeval, ampak prehrana je seštevek vseh procesov in funkcij za telesni razvoj, vzdrževanje, popravljanje ter reprodukcijo. Gre za vzdrževanje tkiv. Prehrana absolutno ni nabiranje špeha, ampak je nabiranje gradnikov, je obnavljanje tkiv in ustvarjanje novih, se pravi z reprodukcijo. Hrana pa je material, s katerim zagotovimo vse potrebne gradnike, ki so za pravilno prehranjenost telesa potrebni. Kaj jasno, prehrana je sestavljena iz tega, ko hrano zaužijemo, jo absorbiramo in tudi asimiliramo, se pravi, mi moramo hrano najprej absorbirati v kri, in potem šele absorbirati v celice. Se pravi, da stvorimo iz te hrane tkivo. In seveda odpadne stvari in celične odpadne stvari, se pravi metabolne produkte, plus ostanke hrane, ki nam niso uporabni, recimo vlaknine, so tipičen primer, je treba tudi izločiti. Zagotovo ste kdaj opazili, da če ste zelo pod stresom ali pa kaj tazga, pa ta hrana ni najboljš prebavljena, recimo. Ravno tako je, če se ful najeste, ko ste zaspani, utrujeni, takrat se naša prebava delno skompromisira. Se pravi, imamo en kompromis, telo raje poskrbi za to, za druge telesne funkcije, kot za prebavo in to nekako ne prebavljeno, izločimo ali kakorkoli. Skratka, drugi dejavniki poleg hrane so ful pomembni za to, da naše telo dobro prehrani. In to so intenzivna telesna vadba, prav gotovo, udobna temperatura in klima, prav gotovo, sigurno ste že kdaj jedli v blaznem mrazu in ste videli, da ta hrana je v takem mrazu res ni tekala. Dovoljšna količina spanja in počitka, udobno okolje, čustveno ravnotežje, stabilnost, dovoljšna količina spanja in do neke mere tudi sončna svetloba, ki je eden od virov D vitamina, ki je hormon, ki uravnava absorpcijo raznih mineralov in tako naprej. Jasno, pri hrani lahko zbiramo med živim junk foodom in živo polnovredno hrano. Izbira je seveda naša, mislim, absolutno od vsakega posameznika. Dejstvo pa je, da moramo tako iz te skupine ali pa iz te skupine telesu dati tisto, kar potrebuje. Vedno. In lahkota je tista stvar, ki govori o tem, kaj telo potrebuje. Tudi, če imamo vse možne analize hrane, tudi, če imamo vse možne tabele in tudi, če imamo vse možne računalniške programe, ki kalkulirajo kalorije in ne vem kaj še, žal ne vemo, ali je naše telo tisto, kar smo zaužili, tudi absorbiralo. Nikoli ne vemo, ali je tisto, kar smo zaužili, tudi ugradilo oziroma asimiliralo. In nikakor ne vemo, ali telo danes rabi dve jabolki, ali ne rabi nobene jabolke. Razen, če poslušamo naravni instinkt lakoto. Mnogi ljudje na tem mestu me bi ustavili in rekli, pa jaz sem skozi lačen. Maybe yes, ta punca na sliki ne zgleda prav sestradana, pa naslov slike je bil ekstremna lakota. In ja, zelo verjetno je, da je tudi res ekstremno lačna, oziroma ekstremno podhranjena z določenimi hranilnimi snovmi, ki jih telo nujno potrebuje za normalno delovanje, pa jih verjetno s tem, kar drži v rokah, ne bo dobila. In bo nadaljevala s ekstremno lakoto in stradanjem svojega telesa, do naslednjega dneva, ko se bo zjutraj tudi ne bo mogla upreti
spet še eni junk prehrani, se pravi neki prazni prehrani. In tako se vrtiš, večina populacije vrti v krogu neke brezvezne prehrane in iz dneva v dan trpi nek začaran krog tega, da so ekstremno lačni, pa čeprav pojejo ogromno. Lakota je občutek, prijeten občutek v grlu, tukaj, in je ful podoben želji. Lakota ni kruljenje v želodcu, lakota ni biti zombi zjutraj, lakota ni kakršenkoli slab občutek. Zamislite si, kako bi bilo grozno, da ste nekje v džungli ali pa kjerkoli in ste tako švoh, ker ste lačni, da se vam niti do sosednjega drevesa ne bi dalo iti. To je obsodba na smrt celotne populacije vseh živih bitij. Lev, ko je lačen, je presneto hiter. Moj pes, ko je lačen, kljub temu, da večino cajta spi, skače v zrak, tudi če ima 15 let. Edino ljudje imamo eno tako hudo perspektivo do tega, da ko smo lačni, je pa treba takoj prinesti obrok na mizo, ker se mi ne da niti vstati. No, kakorkoli, to ni prava lakota in če jemo, ko nismo zares lačni, ni najboljše. Zakaj ne? Zaradi tega, ker naše telo ni pripravljeno za to, da bo hrano asimiliralo in absorbiralo. In jasno, lahko se zgodi, da smo res lačni, ko ne pojemo dovolj. Seveda, absolutno je možno to. Lahko se pa zgodi, da smo ekstremno lačni tudi, če ne pojemo dovolj katerega koli od hranil. Se pravi, pojemo lahko tone, ne vem kakšne hrane, a žal bomo še vedno lačni. In ta hvala Bogu, da smo lačni, zaradi tega, ker lahko ukrepamo zaradi tega in pomislimo, da je treba pač to lakoto nekako zadovoljiti. In na tem mestu bom mogoče malček špiknil na nutricionistično znanost, ki govori o leptinih, hormonih, sitosti in ne vem čemu še. Ampak hormon sitosti je že eden od uravnovalcev tega, kdaj smo siti in kdaj nismo siti. Ampak ali ste prepričani, da bo hormon sitosti res deloval kljub temu, da vam en nutrient hudo primankuje? Jaz nisem prepričan. Vedno pridemo do tega, kaj pove bjelkovine. Ali pa katerakoli druga sestavina v hrani. Pred, ne vem, verjetno ene 100 leti so poznali verjetno ene 15 hranilnih snovi. Danes jih priznavamo, mislim, da 100 krok. Nekje po enih takih hudo zahtevnih, pač podrobnih nutricionističnih študijah, pa je nekje zaslediti, da za prav pravilno delovanje človeškega telesa rabimo od mene 20.000 snovi, ki so sicer na pol esencialne ali kakorkoli. Glavnem tle je taka mutna voda, ker če rabimo eno snov enkrat na življenje, je pač to tudi esencialno, ampak je tako redko rabimo, da Bog pomagi. Ampak kakorkoli, se nima veze. Beljakovine sem upičil zaradi tega, ker marsikdo misli, da rabi tega zelo veliko, sploh zaradi tega, da je intenzivno športa, da razvije mišično maso, zato da je močen. To je tako podobno kot prej, ker mislimo, da rabimo ful hrane, zaradi tega, da smo zaspani in lačni in tako naprej. In tukaj jaz vprašam, a ste vedeli, da v olju ni čisto nič beljakovin in v sladkarijah in tudi nič beljakovin? In veste, da v Ameriki in teh zahodnih razvitih svetovih 30 do 50
procentov vse hrane pride iz teh hranil. In tam očitno, ko to ljudje jejo, jih ne skrbi, kje dobijo beljakovine, pač v tej hrani sigurno ne. Drugo vprašanje je pa, koliko beljakovin dejansko rabimo. In neveliko ljudi je dejansko šlo sprobat in jedlo ekstremno malo beljakovin in se čudilo, kako zanimivo še zmeraj zelo dobro funkcionira. Med prvo svetovno vojno so na Danskem, mislim, zaradi hudega pomankanja hrane naredili študijo, koliko je še tisti minimum, da bo populacija preživela in živela normalno, brez da se pojavi kakšna epidemija ali karkoli. In odkrili so, takrat pač študija je bila zaključena s tem, da človek naj bi potreboval 18 gramov beljakovin dnevno. Pomaranča ima koliko? 0,9 grama beljakovine, se pravi 2 kg pomaranč, dost po, kar se beljakovin tiče. Kaj je že tam sosedo kebab, ki ima vesno? Malo bom šel v globine primerjalne anatomije in ne moremo čez to, čeprav je bo kdo zamiril zaradi tega, ampak ne bom bral vseh detajlov, to slikco lahko najdete na internetu, ampak hudo podobni smo sadjejedim opicam po vseh karakteristikah, od tega, da imamo prste, ki nimajo krempljev, in od tega, da nas ne privlači krvav in gnil zajec v grmu, medtem, ko moj pes ga z veseljem pohrusta in to v enem šusu. Prav tako, vsaj meni osebno, ne vem, mogoče sem to z leti razbil, ampak imam surov piščan, staniši. Zakaj poudarjam surov piščanc? Ja, zaradi tega, ker do sem, do ene 10 000 let, ali 20-30 tisoč let nazaj, enostavno nismo uporabljali ognja. Se pravi, če gremo gledati na to, kaj dejansko smo in kakšni smo po anatomiji, potem moramo pogledati tudi to, kakšni smo bili, preden se je tukaj pred nami zrasel en štedilnik. In pridemo hitro do tega dejstva, pa ne rečem, da frugivori nikoli ne jejo insektov in nikoli ne jejo česa drugega kot samo sadje. V bistvu je nasprotno, sadje jedi jejo tako tudi občasno kakšno meso in občasno tudi kakšno zelene liste ali pa kakšne te poganke in tako naprej. In mogoče je to samo 0,5%, 1%, 2%, 5%, 10% ali pa 100%, ampak kljub vsemu naši instinkti napovedujejo to, da nismo ustvarjeni za hrano, ki jo večina ljudi danes je. Temu posledično plačujemo tudi probleme, ki smo si jih v populaciji nadali. Ne rečem, da ne obstajajo alternative, ki so odklon od frugivorstva ali karkoli. Dejstvo je, da obstajajo, ker drugače ne bi bilo nobenega več tukaj. Ampak še zmeraj imejte v mislih, iz kje smo prišli. In kaj ljudje jejo, to naj bi jedli. Veste, kaj jejo? To, mogoče malo tega. Spravi skoraj obrnjeno. In pa ni samo to važno, važno je tudi, kako jemo in kje jemo. Pridemo uničeni iz službe, namesto, da bi šli najprej 2 uri spat, raje zaspimo v krožniku. Zvečer pogledamo, kam je šla luč
ko smo jo zaprli luč na stikalu, veste, tisti vic od policaja, se upravičujem našim državnim organom naprej, ampak. Policaj je naredil zvečer študijo, kam gre luč, ko zapreš stikalo. Vse je preiskal in na koncu jo je najdel v hladilniku. Marsikdaj jemo v službi, ko dejansko bi mogli ful hudo, mislim, izbrano in hitro delati, pa zraven vzamemo še nekaj za grickati. Ampak, a veste, da prebava v človeškem telesu vzame kar nekaj energije in tudi kar nekaj krvi spelje v druge kanale, namesto da bi speljala v glavo, ker pač delamo v glavnem delovne procese in miselne procese. In da bi bilo veliko boljše, da bi za prehrano poskrbeli prej ali pa celo, ali pa pač kasneje in naredili efektivno delo v eni uri, tap, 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 in potem mirno, brez težav, šli na večerjo, kosilo. Mnogi jejo v avtu, med tem, ko se vozijo, ko se pogovarjajo s svojim partnerjem. Tukaj bom pa še malo bolj kritičen do naših zdravstvenih protokolov. Ljudje jejo celo na smrtni postli, ko jim hrana absolutno ne gre. In gospa še malo pa mal ljubce pa vseeno boste, a ne? Ne, ne gre vi, pa mal pa boste, a ne? In ker to ne gre več, ne? Ko ta človek res obupa in ne ni sposoben več jesti, potem mu dajo pa infuzijo, zdaj už pa tako jedem. To ni konstruktivno zdravje, definitivno ni konstruktivno zdravje. Človek, ki mu ne gre za jest, ne sme jest. Pika. Ena ful dobra knjiga, ki ima sicer za moj okus malo napačne zaključke, ampak kljub vsemu ful dobra knjiga, ilustrativna knjiga, in priporočam prebranje vsakemu, je Nutrition and Physical Degeneration od Westona Price-a. Weston Price je bil zobar, ki je prepotoval cel svet in preučeval, kaj so ljudje nekoč jedli in kaj ljudje jedo danes v tistih etničnih skupinah. In kaj je ugotovil, da na večini kljub različni prehrani v različnih delih sveta, jasno, noben del sveta ni idealen, tudi tropski pragost ni več idealen, oziroma nikoli ni bil idealen, je ugotovil, da so predniki naši, pač pred x leti, imeli bistveno boljše zobovje, manj defektov v zobnih, pač ne vem, anomalij, se pravi, da imajo predugriz, zaugriz, ne vem, štrčeče zobe, premalo zobov, preveč zobov, karies in tako naprej, kot jih imajo ti isti ljudje v istih etičnih grupah danes. In analizirati še prehrano in ugotovo, da imamo drastično znižane vrednosti določenih mineralov, drastično znižane vrednosti določenih teh vitaminov in bistveno povišane količine kalorij in tako naprej. V glavnem, skratka, nekoč so ljudje garali, pojedli malo in še to je bilo doma predelano in večinoma polno vredno. Danes pojemo ogromno, športamo oziroma fizično aktivni smo praktično nič in za konec, ker smo se tako najedli, gremo še pred televizijo. In ne morem čez to, da se je treba vprašati tudi kaj o etiki pri prehrani. In samo vprašanje je, kje bomo potegnili črto. Kaj je naš ljubljenček in kaj je naša prehrana. Jaz osebno potegnem črto tukaj. In imam čisto vest. Druga črta, ki jo treba potegniti, je pa to, a želimo imeti tak kup sranja na deponiji, ali lahko imamo samo kompost.
katerim pognojimo, da bo drugo leto novo zraslo. Ne bom povedal, zakaj sem se jaz tudi našel. Kam spada torej šport? Jah, če smo že prisiljeni, da nas stati tukaj in poslušati moje predavanje, in če smo že prisiljeni, da moramo služiti vsakdanji kruh v svoji službi, ki verjetno ni zelo ki verjetno ni zelo fizično aktivna, ali pač. Če ne drugega, večina ljudi ne dela na odprtem svežem zraku in se večina ljudi ne hudo spoti na svojem delovnem mestu. Kvečemu ljudje, tudi tisti, ki se spotijo na delovnem mestu, delajo neke enolične gibe, lopata recimo, pa kram, ne. Kar ni glih najbolj uravnotežena športna aktivnost, fizična aktivnost, zato rabimo šport in rekreacijo. Zato, da razmigamo naše ritke, ki sedijo predolje. In tukaj sem dal par slikc. To sem posnel na metroju v Bangkoku. 100 različnih ras, vse različne, vse isti softver. Definitivno. Tle je bilo še malo raznoliko, ker smo imeli pol dolge, kratke rokave, kratke hlače, burke in tako naprej. Kakorkoli, za fizično aktivnost danes in v delovnem okolju lahko poskrbimo s tem, da recimo ne vozimo se z dvigalom. Vedno, ko je možno, gremo po stopnicah, tudi če imamo težko torbo, kar je še boljše, tečemo po stopnicah, sicer se nam vsi gledajo, vsi nas gledajo. Totalno. Ampak dobro, nam tistih 5 zadihanih minut na dan ne škodi. Kolo, jaz skozi poudarjam kolo, pejte vkona s kolesom v službo. Ne boste verjeli, koliko ljudi gre s kolesom v službo, ko so ceste zasnežene. Ampak to ne vidite takrat, ko ne boste v njihovi koži. In fascinantno je, ker s kolesom po plundri voziti je v bistvu ti bistveno bolj čisto, kot iti z peš ali pa z avtobusom, ko vas nekdo pošprita tam čakati. In če še niste tekač, postanete to, kadar iza grma pokuka kašen. Nimamo v službi z ravnim dvigala na lepko, hodi po stopnicah. To je to, evo. In pokuri kalorije, nekaj tako. Odlično. In seveda zdaj pridemo do enega krasnega slajda, ki mu jaz pravim uravnotežena fizična aktivnost. Ta je super uravnotežena. Težena. Se vam zdi smiselno nositi toliko mišic na telesu? Sploh na ženskem telesu. Mene ni všeč. Kakorkoli za uravnoteženost, fizično aktivnost, je pametno poskrbeti za vsaj hitrost, moč, vzdržljivost, spretnost, ravnotežje, koordinacijo, gibčnost in zavedanje, voljo. Zdaj pa bomo lahko še kaj drugo zdaj. In ko bomo to naredili, ne bomo imeli hipertrofiranih mišic, ampak bomo imeli eno normalno mišično strukturo, kar ne pomeni, da ne bomo močni, verjetno dovolj, ali pa mogoče celo bolj kot tista gospodična tam, tista je pač pumpana. In Venus Williams je ta na levi strani. Ampak kaj, koliko je dovolj, koliko je premalo, koliko je preveč? Večno vprašanje, že pri hrani smo imeli to vprašanje. Zdaj bomo imeli še eno. Jah, spet bi načeloma naš instinkt mogel vedeti, kdaj je dovolj, kdaj je premalo in kdaj je preveč.
In dostikrat mislimo, da je dobro, če je več. Če je v tem trenutku premalo, bo definitivno dobro, če je več. Ampak če je v tem momentu ravno prav, ne bo dobro, če je več, ker bo bolj preveč. In če je preveč, je smiselno, da je manj. Torej, kaj rabimo? Rabimo ravno prav. Kako vemo, kaj je ravno prav? Jaz osebno se držim tega načela, da je ravno prav to, da lahko maksimalno dam od sebe, kar bom lahko delal vsak dan. Če je zame to iti vsak dan na 3-urni pohod na X-Script, to ni nujno, da je za vas isto. Lahko me prekašate in greste vsak dan lahko na 5-urni izlet. Ali pa poznamo ljudi, ki jim je že 5 minut športa na dan bistveno preveč. In ker so v tako slabem stanju telesnem, da morajo to postopoma nadgrajevati. In kako bomo najbolj hitro napredovali, je tako, da bomo lahko trenirali vsak dan. Nobenih pauz, nobenih počitkov in nobenih poškodb. Vsak muskel fiber je poškodba. Vsaka bolečina je poškodba, vsak simptom je poškodba. Danes sem pri kolesaru, ne bom zanikal, s tem, da sem šel še nekaj mes. Pa ne čutim nič, ker sem pri kolesaru. 10 kilometrov sem naredil s kolesom, nič ne čutim. Ne vem, da sem kolesar, tako kot se prepeljal z avtom. Si predstavljate nekoga, ki je kolo videl nazadnje v svojih najstniških letih, in da bi ga spravili z mojim tempom, pride do sem. Ste prepričani, da ne bi nič čutil? Jaz nisem. Zaradi tega treba vsakemu človeku po sebi, oziroma mora sam pri sebi ugotoviti, kaj je njegov optimum in kaj je njegov maksimum. Nikakor ne iti preko, ker nima smisla. Hitreje boste napredovali, če boste šli ravno do ravno prav. To ne pomeni, da nismo utrujeni po fizični aktivnosti, to pomeni, da nismo bolani po fizični aktivnosti. Katero športno aktivnost bi pa zbrali? Ja, vse, ne. Sam pismo. Če smo pa obljubili trenerju, da treba iti plavati. Super, lahko, danes plavamo, jutri smučamo, po jutrišnjem delamo to, po jutrišnjem delamo uno. Najboljše biti aktiven, čim bolj raznolikih panogah in nikar se ne omejujte, če je na snežnih strminah perfekten sneg in pač morate smučati vsak dan. In poleti je perfektna vidljivost do vode in se pač ne morate upreti temu, da bi se 4-krat na dan potapljali. Pač vas vsi na obali že čakajo, kdaj boste ven z vode pršli, ampak pač, kaj češ. Če so pa taki pogoji. Skratka, jaz pravim, da je najboljš čim bolj raznoliko, pa ni treba, da ste v profi v katerikoli od teh panog. Še boljš pa je, da ste že nasplošno aktivni in tako, da greste s kolesom v službo, da hodite peš po stopnicah, popoldne se s svojim partnerjem pogovarjate na sprehodu, nakupujete in nosite, kar ste nakupili po stopnicah, peš in v rokah, psa izkoristite za vaje za moč in žogico izkoriščate za hitrost in natančnost. Pes je pa vesel, ker lahko s tem trenira svojo hitrost in predanost svojemu gospodarju. Splošno aktivnost pa pol popestrimo še z vsemi izleti, ki jih lahko naredimo v naravi. Tukaj so moji izleti. Ko je dež in usrano vreme, greš pač plezati.
ko nimaš kaj početi in srečaš hlod ob cesti, ga pač dvigneš. Če se ti zanušta češem, pač sosedu, splezaš v kolesarski opremi gor. Tu pa tam te kašna povabijo na hribe, moraš reči ne. Kdaj spoznaš kašnega novega prijatelja, te pride polizat, ker si mineralno bogat. Na maraton češem grem vsako leto, tudi če ne kolesarjem nič. Lani je edino moje kolesarjenje bilo na maratonu češem, se pravi 120 km iz Ljubljane do Goriških brd. Nisem prej kolesaril. In niti kasneje, žal ne. Kar mi je škoda, ker bi ful rad kolesaril, ampak mi ne znese z vsem ostalim. Ampak 100 km s kolesom mi ni težava, nisem imel muskel fibra, sem bil perfekten in popoldne sem šel laufat s psom. Moja strast je potapljenje s takimi drugačnimi mašinami, to je doma narejena potopljaška opravna brava, ki reciklira vdihani plin. Zaradi tega si lahko s tako jeklenko pod vodo 4 ure. Pol greš še, kdaj v hribe, kdaj se pošalimo s kakšno zeleno na glavi. Zelena je ful dobra, ker je rahlo slankasta in se jo pač neseš za malo osvežiti. Spet eno potapljenje v enem najbolj krasnih jezer, ki ima vidljivost cirka 200 metrov. In na mojem ranču, na Krasu, si kdaj izmislim tudi kakšno malo težje opravilo, kot je prevračanje hloda gor in dol. Ta hlod ima 80 kg. In ga point je, da ga dvigneš tako in potem pač daš preko in potem mora past na ravnost, ne sme past kar nekam. Skratka, ful dober trening za vse dele mišiče, mislim mišičev. Ampak še to, da ni preveč dolgočasnjen, da ne traja predolgo, si daš eno minuto časa, da to narediš trikrat, dvakrat, trikrat. Če vam to ne uspe, nič za to lahko zberete tukaj malo lažje. Če pa to naredite prej, si pa izbereš težjega, zato da je ravno prav 10 minut. Spet večna tema. Kdaj? Kdaj pa lahko? In vse imajo svoje prednosti in vse imajo svoje slabosti. Eni zagovarjajo, zjutraj moram, zjutraj je super, ker je to zihar. Če bom šel zjutraj, me ne bo služba, me ne bo nič oviralo. Zjutraj bom šel, bom odlaufal svoje, pa lahko tudi cel dan delam. Želodec je prazen, nobene prebave, lahkotni, gremo teč, pismo. Slabost. Lahko smo zaspani in bi še spali. In mi gremo tečt in telo med tem, ko tečemo, itak adrenalin našopa na mrtvo, zaradi tega, da je zdaj potreba, moraš človek teč. In se v bistvu s tem stimuliramo in s tem neravno koristimo glih svojemu telesu, zaradi tega, kak bi bilo bolj, da bi se naspali in potem šli tečt. In še ena slabost je, nismo fleksibilni, navadno nas čaka služba, zato če se nam lušta še laufat, ne moramo več laufat. In to ni dobro, jasno. Ampak ok, če recimo si vzamemo dovolj časa, ta minus odpade. Dnevna aktivnost, žal, mislim vsaj jaz, no, čez dan sem odsoten, delam v službi in žal dnevne aktivnosti razen čez vikend, ko si prvoščim tudi celodnevne izlete, si pač to na redni bazi ne morem prevoščiti in zaradi tega pač zame odpade. Smo pa tle spet fleksibilni, lahko začnemo prej, lahko začnemo kasneje, kaj ćeš boljšega, če imamo dovolj volje za to. Lahko pa tudi cel dan predstavljamo, čez eno uro bomo šli. Zvečer, oziroma popoldne, na koncu delovna, lahko smo, pač smo na koncu aktivnega dneva, smo pač polni nekega, koliko jaz, polne energije, kljub celodnevni službi. Vse skrbi smo oddali, kljubca, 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 šefu smo dobro zaslužili vse,
naredili vse zadane naloge, nič nas ne bremeni več, čas je za rekreacijo, to je super. Ukolikor nismo utrujeni, prišli iz službe. Če smo utrujeni, prišli iz službe, se nam ne bo dalo iti športati popovdne in je zaradi tega to pač ena od možnosti, možnih slabosti. Dobra stvar še je to, da lahko fizično aktivnost podaljšamo v večer in pač smo tle, kar se tega tiče, bolj fleksibilni. Spet še ena taka, ali bomo tekmovali, ali se bomo zabavali. Jaz osebno mislim, da tekmovanje ni konstruktivno zdravjem, zaradi tega, ker bomo probali iti preko nas, preko sebe, zaradi tega, da bomo zadovoljili željo o tem, da bi bili boljši ali pa boljši od soseda. Če tekmujemo sami s sabo, to ni toliko slabo, če imamo miro. Se pravi, da se ne uničimo in totalno zir po domače, zaradi tega, da bomo danes eno sekundo boljši. Konc koncu pa se vse, koliko sekund rabimo. Če smo na koncu zadovoljni, srečni in fit. Kaj sem še tle napisal, imamo malo si spomeniti. Ja, no, kot sem že rekel, fizična aktivnost mora biti želja in potreba, ne prisila, ne zaradi tega, ker bomo shujšati, ker hočemo shujšati, ne zaradi tega športati. Če hočete shujšati, dejte razčistiti, kaj je narobe z vašo hrano, zato da pojeste več kot tisto, kar telo hoče imeti, kar telo rabi. Ker če kopičite odvečne kalorije v maščobnem tkivu, pomeni, da pojeste preveč kalorij, pa premalo vsega ostalega, kar telo rabi. Čist simpel. In če boste začeli športati, boste sicer kalorije skurili in boste pač za tisto brezvezno hrano dobili noter tiste hranila, ki jih dejansko rabite. Samo, a ni škoda obremenjevati telesa zato, da boste imeli primerno prehrano. Raš primerno prehranite se, potem pa imate energijo, voljo in cajt in zdravo telo zato, da lahko športate. In absolutno ne narediti tega, da se vam mudi na trening. To je škoda življenja. Dajte med željo, da greste na trening. To, da se... Veste, koliko ljudi sem že slišal, ki so rekli, da se jim mudi na jogo. Sem mislil, da se greš tja malo umiriti. Pa smo spet tam, kjer smo začeli. Vsi si želimo, da bi bili čim bolj hitro regenerirani. Vsi si želimo, da bi imeli čim več energije tudi po športu. Nihče se ne želi, da bi imel krče med športom ali po športu. In nihče si ne želi, da bi imel muskel fiber. In v super knjigi, ki jo je napisal Douglas Graham, Nutrition and Athletic Performance, iz nje sem povzel nekaj točk, ki sem jih sam sprobil in za moj okus delujejo. Če se kdo ne bo strinjal z njimi, ampak kakorkoli. To je moje predavanje, zato bom to povedal. Pred, med in po fizične aktivnosti moramo poskrbeti za primerno hidracijo. To ne pomeni, da se nalijemo z 2 litri vode pred tekom, zato da ne bomo žejni, ker tista 2 litra vode bomo težko asimilirali. Vodo pijemo po požirkih, ne več, da se lepo absorbira, asimilira, da ne uničimo mineralnega ravnovesja v telesu, da ne obremenjujemo prekomerno ledvic, ki morajo izločiti viške, trenutne viške vode in tako naprej. In seveda moramo poskrbeti za primerno mineralno ravnovesje v telesu, ker če mineralnega ravnovesja v telesu ni, potem tudi voda v telesu ne bo ostala. Pred fizično aktivnostjo moramo biti popolnoma regenerirani. Če bomo muskel fiber na muskel fiber delali, se to
verjetno zelo hitro konča z poškodbo. Glikogenske zaloge pred fizično aktivnostjo ne smejo biti prazne. Razen za tiste, ki se ukvarjajo s ketozo, tisti imajo itak spravljeno glikogensko zalogo. In za njih to ne velja, sem dober pa tudi ni. Pred in med fizično aktivnostjo ni dobro jest, če je možno to. Kaj pomeni pred? Toliko, da je hrana še vedno v želodcu. Se pravi, da se z njo ukvarjajo naši prebavni encimi. Če ste jedli hamburger, bo to verjetno 6 ur. Če ste pojedli pomarančo, bo to verjetno 5 do 15 minut. Ful odvisno. To se sam navadiš, koliko kdaj lahko ješ, kdaj pa ne. Koliko časa rabiš. Ja, itak, pa čutiš. Bistveno bolj lahkoten boš, če boš šel prehranjen, ampak prazen na fizično aktivnost. Ampak ne podhranjen, ne lačen, ampak prehranjen, prazen. In to je point. Če že moramo jesti, recimo pri dolgih tekih ne gre, da ne bi jedli, recimo ko ultramaratonci, ko grejo teč 100 km, recimo ali 200. Osebno poznam, dobro osebno poznam enega, ki je malo odpiljen, ampak v redu. On dejansko je postopoma malo, ampak no, tako, kadar je prilika, je in je sadje. Izključno sadje cel ultramaraton. 200-300 km po džungli, po toplem, po vročem, po mrazu, vse že da vskozi, svakomu čast. Zakaj sadje? Zaradi tega, ker je to ful hitro prebavljivo, ful hitro, ful ima vode, minerale ima in osvežilno je. In še da tisto, kar telo pač potrebuje v tistem momentu in to je cukor, ker ga kuri. Ta ultramaraton celo ni na ketozi. Po fizični aktivnosti poskrbimo, da se preoblečemo, stuširamo, osvežimo, relaksiramo in po fizični aktivnosti čim prej. Včasih je pametno, da že preden gremo pod tuš, kaj pojemo. Glikogenske zaloge, pa ne samo glikogenske zaloge, tudi zaloge mineralov, vitaminov, vode in ostalih stvari je najboljši napolniti takoj, ko je možno, oziroma takoj, ko človek dobi signal za to in to je lakota. Če ste ful močno fizično aktivni, boste kmalu polni po fizični aktivnosti lačni. Razen, če ste preterali, takrat telo rajš reče, zdaj mi daj najprej započivati, ko se bom oddahnil, bomo pa jedli. To je že znak preteranosti in najboljš, kar lahko naredimo po športu, je to, da jemo sadje. Zakaj? Je zaradi tega, ker je spet zelo aktivno. Mislim, zelo osvežilno. Ne pozabiti na tuš po športu. Paše. In za konc, kaj jaz jem in kako aktiven sem, jem to, skratke sadje in zelenjavo, nekaj semen, oreščkov, kadar sem lačen, nimam pojma kolikrat na dan. Danes sem jedel 3-krat, mogoče bom še enkrat, mogoče pa tudi ne. Mogoče iz obljudnosti. Tle so pač eni mojih obrokov. Jaz ne morem mimo marelic, kada so zrele v sezoni. Na gre. Lahko mi rečete, da je kakorkoli, pa na češnji tudi ne morem dolgo, kad nisem sit.
Pa sladke pa tudi pašejo, ne? To je torej moja prehrana, jem sveže, zrelo, polnovredno, presno, po možnosti ekološko pridelano sadje in zelenjavo. Prehrano dopolnim semena oreščki. Na dan 2 do 4 kile sadja, pol kile do 3 kile zelenjave, do 100 gramov semena oreščkov, maybe. Včasih ne, včasih, tudi kakšen mesec, znači, totalno. Jem, ko sem lačen, se ne zgodi doskrat, da grem s praznim hladilnikom. Če sem navadno, mislim, nenavadno utrujen, ne brez energije, to res pustim obrobljen spat. Drugi dan je apetit zagotovljen. Vodo pijem, ko sem žejen, vedno po požirkih, približno 2 deci na uro, taka ocena, pravi ne, četrt kozarca na 15 minut od oka, ne merim, ampak približno, ko to nanese, lahko tam ne 3-3,5 litra na dan, če tako striktno pijete, ampak nikoli ne mi ne rata to spiti, nikdar, niti v tropih, ko gonim kolo na mrtvo. In večina mojih obrokov je mono obrok. Kaj pomeni? Tako kot večina živali v naravi, tudi jaz jem tako, da si zaželim marelice in jem marelice, dokler jih nimam dost. In potem počakam do naslednje lakote in jem, kaj jaz vem, lubenico, dokler je nimam dost. In ko sem naslednjič lačen, jem solato. Dobro, tukaj naredim izjemo, solato ponavadi namešam zelenjavo. In jo jem, dokler nimam dost. In potem nimamo nobenih težav s tem, da bi jih hotli v enem obroku pojesti. Še tato, mamo, pa za posladek še kaj. To je po definiciji to prenajedanje drugače. Če pojemo nekaj, do tega, da se nam ne lušta več in potem gremo na sosed, na drugi obrok, mislim, na drugo rihto in pojemo še tisto, da se nam ne lušta več in potem gremo še na tretjo in pojemo še tisto, da se nam ne lušta več in potem obležimo po velikonočnem obroku. To je po definiciji prenajedanje. Ni pa nič narobe, če bi v enem obroku jedli 3 različne stvari. Če so seveda med sabo kompatibilne. Prej smo slišali, nisem hotel preveč težiti, ker že tako je pač preveč, ampak hotel sem samo to reči. Če hočemo uravnati sladkor v telesu, okisamo krompir, je povedala predhodna predavateljica. Veste, kaj naredi okisanost krompirja? Zmanjša glikemični indeks krompirja. Zakaj? Zaradi tega, ker del škroba, ki je v krompirju, ostane neprebavljen. Ampak to je norost narediti. Zakaj je norost? Zaradi tega, ker mi del škroba, ki bi ga lahko prebavili in pojedli, pač temu primerno manj, damo v svoje črevesje. Si predstavljate, kaj bo tisti del škroba v našem črevesju naredil in kako srečni bomo, ko bomo napihnjeni, ko bomo v svojem prebavnem traktu zganjali fermentacijski reaktor, proizvajali alkohol in druge odpadne produkte fermentacije in ko bomo vsi veseli na WC-ju uporabili WC račko. Kako je že ovo, ne, niti ne več se račka, ampak kako je že ona reklama? Smrti, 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 kako smrti? Skratka, zato je treba paziti, kako skombiniramo hrano in kako jo ne skombiniramo. Marsikdaj so kombinacije, ki jih vidiš na cesti, ubitačne. In temu primerno so tudi vonjave ubitačne na javnih WC-jih. Fizična aktivnost. Z nobeno fizično aktivnostjo
se ne ukvarjam v določenem razmerju ali pa v določenem vrstnem redu, kakorkoli. Vse to delam čisto tako, ko pride. Zazvoni telefon, pridi, gremo smučati, ajde, da imam, saj gremo. Pride prilika, bi prišel predavati, ja bom, prišel s kolesom, valjda, itak. Kdaj je treba kaj nest, kdaj je treba kaj skušal motor, ko kaj prežaniti. To so vse fizične aktivnosti. Kolesarjem, smučam, tečem, rolam, drsam, tečem na smučeh, plezam, hribolazim, potapljam se, plavam. Delam vaje za moč v naravi na svojem ranču, kot sem vam pokazal, tisto z fingalovi prsti se rečejo. Fingal je bil eno mitološko bitje, ki je bil ful močen. To so bili pač njegove prsti. Premetujem. Če se da in ko je to možno, grem s kolesom, grem peš po stopnicah. Če lahko skočim, definitivno raje naredim to, kot pa da se zvlečem, če nekaj. In skratka, akcija. In s tem bi se vam tudi zahvalil za pozornost in vas povabil vprašanje. Koliko pa spite? Verjeli ali ne, ne bom se hvalil s tem. Ampak danes po noči sem spal 6 ur, zaradi tega, ker sem nekje okrog polnoči mojci poslal do predstavitev. Delam v Žužemberku in se vozim vsak dan iz Ljubljane v Žužemberg. In fabriški ritem dela se začne ob 7, se pravi, moram nekje ob 6 iz Ljubljane. Ampak ne me narobe razumeti. 6 ur je nekje tisto, kar si jaz želim. To je premalo. Odrasli ljudje naj bi povprečju 8 ur spali. Ful dobro vprašanje, v bistvu. In ful dober komentar. Ne, pa nismo to nekje slišali. Ne, manj ko 8 ur. Ne, kaj je moj odgovor? Vam pa zanima, kaj je moj odgovor? Moj odgovor je, da treba spati dovolj. Sorry za tako bejdan odgovor. Pa kaj je dovolj? Vam je dovolj? Sure, absolutno. Nisem zaspan, gremo v akcijo, lahko še naprej. In po mojem današnjo noc spet spal 6 ur, ker sem... Jaz se ne zbudim zbudil, pa jaz se zbudim samo od sebe. Absolutno se strinjam. Nočem več spati kot toliko. Če bi hotel, bi spal. Z veseljem. In tudi spim, ko to rabim. Ampak spati je treba dovolj. In še ena stvar je, ne morete spati preveč. Lahko pa premalo. Preveč spati se ne da. Nemogoče. Če pa hočete probati, lahko to probate. Lahko mi napišete na e-mail, da ste probali spati preveč in da vam ni uspelo. Sicer sem že doživel, ko sem enemu to sugeriral. Mi je napisal, veš, 12 ur sem spal, ampak to je pa res dost. Sam jaz sem še odmeril druge. Ni dovolj. In... Po nekem času je dejansko napisal, da končno se je odpočil in da zdaj spi od 9 ur na dan in da zdaj je pa to dovolj. In da se zbudi in da je poln energije. V današnjem svetu, ki se spi za kavo na mesto, mislim, ki se spanje rešuje za kavo na mesto za spanjem, je zelo verjetno, da boste kdaj v stiku s kom, ki je kronično nenaspan. In če ste vsak dan eno uro manj spali, kot je treba, ste v enem letu
spali 300 ur premalo, 350 ur premalo. Pa je samo ena urca. Če je 15 minut, je pa 100 ur premalo. 100 ur premalo, pa ni tako malo več. To je 3 dni. 3 dni bi mogli spati, ampak kar je še najbolj žalostno pa od vsega pa je to, da se spanja ne da nadoknaditi. Spanje telo kompromisira z manjkoti na drugih področjih. Na kognitivnem področju? Tudi. Že v enem tednu ene ure premalo spanja. Definitivno. Kognitivne funkcije. Sigurno. In še na kakšnih drugih. Sigurno. Premalo spanja se bo odražalo tudi na temu, kako hidrirani ste. Definitivno. In človek, ki je premalo spal, bo imel bistveno slabše športne rezultate, kot tisti, ki spi dovolj. Bistveno slabše. In včasih je boljše iti 2 ur prej spat, ko pojeste eno blok več. Še kakšno vprašanje? Ura nas že preganja malo. Pol pa hvala za pozornost. Najlepša hvala za predavanje, ki je izzvalo kritično razmišljanje in poudarili smo še mnoga izhodišča za naše nadaljnja srečanja. Hvala, Kostja, za izjemno zanimiv in pa predvsem to darilo, da si delil sebe z nami. Jaz mislim, da smo vsi tukaj, vse veliko pridobili. In če ni vprašanj, bi jaz danes zaključila, da bomo danes v času zaključili, zaprli fakulteto, ker smo tudi tako prosili. Naslednji.